Spoštovani dr. Hugo Sirc, ugledni gostje, cenjene gospe in gospodje, lepo pozdravljeni v našem muzeju, Muzeju novejše zgodovine Slovenije. Veliko veselje pa čast mi je, da lahko najavim predstavitev dveh knjig, ki jih je napisal naš ugledni rojak, dr. Hugo Sirc. Knjigi sta izdali Založbi Demokracija in pa Slovenska matica. Za doktorja Hugo Sirca lahko rečemo, da je osebnost, ki je vse skozi intenzivno umeščen in prepleten slovensko zgodovino in aktualnim dogajanjem. In imam nekako občutek, da je vedno vedel, kje in kdaj se pojaviti, da je bil v središču dogodkov. Tudi v našem muzeju smo del njegove zgodbe vpletli v našo stalno postavitev, predvsem del, ki se nanaša na povojno zgodovino in za čas, ki ga pa trenutno pripravljamo, se pravi obdobje, ki je vezano na samoupravljanje in pa socializem, nam bo pa njegova knjiga, ki je ravno kar izšla, predstavljala zelo dobro osnovo in pa bazo. Hkrati slavljencu čestitam k njegovemu jubileju in predajam besedo urednikom. Hvala lepa. Ja, lepo pozdravljeni. V imenu založniške družbe Nova obzorja, ki je izdala autobiografsko knjigo dr. Hugo Sirca Dolgo življenje po smrtni obsodbi, vas vse prav lepo pozdravljam. Pozdravljam tu prisotnega avtorja, jubilanta gospoda Sirca, umetnostnega zgodovinarja Milčka Komelja, zgodovinarko Andrejo Valič in ekonomista Bernarda Brščiča, ter seveda tu vse prisotne. Lepo pozdravljeni. Zato, da smo mi izdali Sirčevo življenjsko zgodbo, je več razlogov. Eden izmed njih je, da večinski lastnik našega podjetja Nova obzorja, ki izdaja v vrsti revijo Demokracija, da je uspešno avstralski podjetnik slovenskega rodu, Dušan Lajovic, katerega družina je doživljala podobno usodo kot družina Sirc. Tudi njim je povojna komunistična oblast zapelila vso premoženje in oboji so znani kot pravi podjetniki med obema svetovnima vojnama, ter hkrati po svojih liberalnih prepričanjih, v pravem pomenu te besede. Poleg tega je gospod Sirc dolgoletni kolumnist naše revije, pa tudi to, da sem sam leta 2007 v enem izmed antikvariatov v Ljubljani našel oziroma naletel na znamenito Sirčevo knjigo Nesmisel in smisel iz leta 1968, ki je bila tiskana v Londonu in v tedanji komunistični Jugoslaviji prepovedana. To gre za to znamenito knjigo, ki je narejena v izredno drobnem tisku, torej komaj brljiva, ampak v tistih razmerah, v tistem času je bila pač natisnena, mislim, da pri tiskavi Plemničarju. To je to. Skratka, veseli smo, da ob 90-letnici avtorja na trg lahko pošiljamo njegove zanimive, razboljive in poučne spomine. Ti spomini so sestavljeni iz večjih njegovih predhodnih knjig. V njih je zdaj zajeta celotno obdobje od praktično skoraj od rojstva do danes. Dodani so tudi pravna razmišljanja o vračanju oziroma o težavah pri vračanju premoženja, ki je bilo odzeto po vojni družini Sirc. Dodano so jezikovno gradivo in podobno. Ne. Zdaj bi pa kar v bistvu podal besedo še gospodu Milčku Komelju, ki bo v imenu Slovenske matice nekaj besed povedal o drugi knjigi. To pa je Brezpotja socializma. Hvala lepa. Zelo sem vesel in počaščen, da Slovenska matica, najstarejša slovenska znanstvena založba, izdaja ob častitljivem jubileju profesora dr. Hugo Sirca njegovo knjigo Brezpotja socializma. Hugo Sirc je gotovo pojem velikega, demokratičnega in poštenega, neodjenljivega Slovenca, ki se ne pusti slepiti od nikogar, ampak si je v skladu s svojim prepričanjem vse življenje dosledno prizadeval za uresničevanje demokracije, v katero je, če tudi po vojnih jugoslovanskih razmerah,
že dobesedno utopično, v resnici vse življenje zaupal in verjel. Zato je bil, ne glede na to, da je bil velik domoljub in med vojno celo partizan, v montiranem tako imenovanem nagodetovem procesu brez krivde obsojen na smrt. Že to pa nam pove o prelomu njegovih usodnih ter o stanju duha v tedanji družbi tako rekoč vse. Ko se mu je posrečilo prebegniti tujino, pa do življenja domovini ni bil nikoli brezbrižen, niti ne a priori sovražen, ampak je tamkajšnje družbeno-ekonomsko dogajanje kot verodostojen univerzitetni znanstvenik stvarno razčlenjeval, da bi pokazal vzroke za pojave, ki so kazali na brezpotja socializma in na njegovo tonevanja v ekonomski kaos, ki so ga reševala posojila, jugoslovanski delavci pa so morali hoditi delati na tuje, še zlasti v deželo nemških zavojevalcev, kar je bil gotovo svoj vrsten paradoks, ob katerem so se, kot se še sam spominjam, nekateri prav sramočeno spraševali, kdo je bil glede na vse to, glede na povojni gospodarski uspon in propad, resnični vojni zmagovalec. Zgodbo o samopravljanju pa so komentirali kot pojav o samozapravljanju. Pričujoča knjiga prinaša pod skupnim naslovom dvoje osnovnih besedil. Študijo, pravzaprav knjigo v štirih delih, jugoslovansko gospodarstvo o samopravljanju, ter zbirko Sirčevih člankov z naslovom je kritika samopravljanja še pomembna. Prva je še v angleškem izvirniku leta 1979 in druga 1994. Celotno delo je za slovensko zdajo prevedel Jean Di Dežman, spremno besedilo knjigi pod naslovom Ljubo src, zgled slovenskega liberalizma pa je napisal profesor ekonomije dr. Bernard Brščič, ki je knjigo skupaj z Jožetom Dežmanom tudi uredil. Sam se na ekonomijo seveda ničemer ne spoznam. Ko sem knjigo kot odgovoren za založbo želel pred natisom malo pregledati, so mi zato zagotavljali, da to niti ni potrebno, češ da gre tako in tako za povsem specifičen ekonomski jezik. Zdaj, ko sem včeraj izdano besedilo, lahko saj preletel, pa mi je očitno, da je srce, če je tudi velik strokovnjak, gotovo prav zato, oziroma kljub temu, oziroma gotovo prav zato napisal knjigo, ki je očitno berljiva in zanimiva za vsakogar. Se jasno kaže na samostojno razmišljanje in miselno lucidnost pisca, ki govori neposredno in se kot sin podjetnika in učenjak, ki je svoje opažanja in spoznanja vse življenje tudi študijsko poglabljal, na stvari očitno tako razume, da lahko izpričuje v svojih presojah, ki vedno tudi dokumentira z neovrgljivimi dejstvi, tudi vso osebnostno suverenost. Njegova knjiga je, če tudi ekonomistična, v resnici tudi izrazito zgodovinska. Se kaže na trhle temelje nekdanjega režima z njegovega temeljega ekonomskega vidika, ki so ga po njegovem spoznanju očitno usmerjali neuki ideologi in nerazumni gospodari. O tem nam pripoveduje človek, ki je poln domovinske pripadnosti in zaskrbljene nevolje nad takimi procesi, obenem pa si lahko brez cenzure svobodno privošči verodostojen pogled od zunaj iz Glasgowa. Zato je več kot primerno, da danes dobivamo njegova razmišljanja tudi v slovenskem jeziku. Hvala lepa. Ja, zdaj bi pa povabil kar magistro zgodovine Andrejo Valič, direktorico študijskega centra za narodno spravo, za zgodovinsko oceno pomena in vloge gospoda Ljuba Sirca. Cenjeni dr. Ljubo Sirc, spoštovana gospa Sirc, spoštovani gostje, počaščena sem, da vas lahko pozdravim na tako pomembnem dogodku, kot je današnji in vam spregovorim nekaj besed. Naj najprej poudarim, da sem kot Kranjčanka še posebej ponosna, da je moj someščan tako sijajna in tako pokončna osebnost, kot je dr. Ljubo Sirc, ki mu ob njegovem življenjskem jubileju iskreno čestitam in želim vse najboljše. Kot sem zapisala v uvodu k eni od knjig, ki jo bomo danes pospremili v življenje, je dr. Ljubo Sirc nedvomno velika osebnost. Po eni strani gre za enega redkih še živečih povojnih političnih obsojencev, ki je bil obsojen na enem prvih izrazito stalinističnih procesov pri nas, tako imenovanem nagodetovem procesu. Po drugi strani pa je po prihodu iz zapora in odhodu v tujino s pomočjo svoje stroke, torej ekonomije, napovedal propad komunističnega sistema. Kajti ekonomska računica se v komunizmu ne izide. Zato je za svoje funkcioniranje obsojen na tuja posojila in če teh ni več, na nujni propad.